Našim članom to veliko pomeni. Mi tudi v okviru društva upokojencev imamo večkrat ta srečanja. Sploh pa to srečanje, ki ga županja organizira, pa zelo radi pridejo. Letos smo dobili v vsak naš ta občinski glas prijavnico in vsaka hiša je ta občinski glas dobila, kjer je bila notri prijavnica in vsak se je lahko prijavil. Tako, kdo se je prijavil, so mu poslali tudi vabilo. Tako da danes so verjetno vsi tu, je pa približno okoli 100 udeležencev, tako so mi rekli. Tako da jaz mislim, da bo prijetno vzdušje in da bomo nekje se malo podružili. Ti starejši ljudje radi se družijo med sabo, redko kdaj skup pridejo, razen na takih srečanjih.